Какая то на вопрошу есть, как на вас тошло на плес. Мама. Спец за моя. Купа на вади. Еще добро, да имамо те телефоне, ки да рачно не как бы се изменили. А како е бил такрат, в ваших цайтих, ки не бил телефону, како сте добили заед на плес? Se smo zvečer zgodaj dobili in se pogovorili, poldri dan smo šli skupinsko, punce in fanti skupaj in ples in smo plesali, v ponoči smo mogli biti doma. Ki če njeno se je mama se zmetlo, tako se ne smelo več po ponoči plesati. Sam da ponoči ne bo konc. Daj poved mi kakšno lepo štorico iz tistih cajtov, ki si bila ti mlada, no? Kakšno tako ljubezensko, ki jo znaš ti povedati. No, enkrat je bil hlapec, in je te služil pri hmetih in je delal hmečko, in je, kar je vse odpravil. Sin moj, viš, kaj je pri nas? Težka zadeva, z materjo smo se odločili, da te damo služiti Južinovim, da boš tam pridno delo in kaj boš pomagal te nam, ki znaš, da ste se tudi otroci ti lačni. Vse s tem smo bili več lačni kot ženi. In če boš v te služil, če boš pridn, in boš odločno delo, bo dobro za tebe in tudi zelnost. Boš nam kaj pripomagal. Se vidiš, da so otroci zmeram tudi lačni. Bem prav ovače. Vse znaste, da sem priden in da se znajden in da znam delati. In je prav tako, no, in bo tudi prav, če bom lahko pomagal, da boste tam malim bratcem in sestrcem lahko čupli kaj za obud, da ne bojo basi tekali v okoli. Pa če je mati? Ma, veš kaj, lik smo se pogovarjali, da damo služiti, ona je tako žalostna, je vedla, če mu to v kambrcu, meni je tudi joče, ima se pa ta lažna. Si na hreš njih tako deleč, ne? No, boš prišel pa gledati, mi ima prišli mrk tebi. Prav? No, prav, vače, no, grem. Ne, ma čaki, prej, ko hreš, je te nekaj pestilo, vam da vas ima za papoti. Aha. Ne, mati, te napravo, da vas ima za papoti. Prav. Prav, sin. Pozdravite jo, z Bohom, vače. Boh in či bodi priden, kako jaz biti doma in bo se vredi. Prav. Z Bohom. Z Bohom. Dobar dan. Bog daj. Jožinova kmetijo ješčem. Hle čez hrib, kole boš krenil levo čez pole, zdravo mlina in boš pri Jožinovih. Aha. Buhljonej. Če češ, pa greš lahko z mano, grem v malin. Aha. Prav. Vodenič, leč čez pule, pa se tam. Aha, buhljenej. Pa srečno, mladenič. Z Bogom. Z Bogom.
Bogdej! Bogdej! Ma, kdo je pa tu? A, ma neč me ne poznan, ma ne ste v kraju. Ja, ma nekam korajžno mašira, kuda mi je vse poznano? Aj, ma znaš, kdo je tu? Tu je hlapec, ki gre dol k Jožinovem pomagat. Gospodar Juje že zmeri rabi koga za mu kaj narediti. Ja, ja, ma kje se ta angelca obira? Ma jaz sem prav nekam žen, prav peno se me delal, kule voj. Ma ne vem, kot je. Dejmo raj še malo, dejmo, dokaj je hlad. Ja, ja, to ima. Nekor bo toplo, ne bo. Je horko, a? Smo šli vrej zgoda od doma, da ne bi bilo vročine, pa glej, kako je. Ja, danes pa res je toplo. Ele, ne jočite toliko. Dajte reši, koja se definimo čedo po dan. Pa čuj, kaj govoriš? Pa koga se čaka? Ala, hom, ala. Ala. Dan bude. Zdaj pa še tista, ki njede. Jedi jih, no. Ja, ja. Kaj so tako medi? Panti! Panti! Prijatelje! Sam vam prinesla do južank! Pa je vendar prišla ta lepa angelca. Deja, dej, stopi, nastopi. Kaj toliko mencaš? Pred bi pa toliko žen. Pa se igram, se igram. Moram prekontrolirati, kako so pokosili. Pa se je vredi pokošeno. Ma ja se li gledam, bo dobro, bo. Če, Angela? Kaj se kakšnega srečala na poti? Ja, Frane je pasov, mimo se skonjam. Ma kaj nobenega drugega nisi srečala? Ma ja, pa sem resam ga. Tam naprej od Malna je bil kot Petler. Zakaj? Znaš, kdo je to? Ne, ne znam. Ma to je menda vaš hlapec. Zadnji bot je ovače govoril, da ima zaprit. Pa odkaj naj bi ta hlapec bil? To pa jaz ne znam. Sem mislil, da boš ti znala nam kaj več povedati. Tot je pes umimo in je sam pozdravil. Pa se nam je zdelo, da bi mogel biti tu vaš hlapec. Demo, demo, pojeli smo. Demo tu pokvasiti do kraja. Ala, homo. Kaj, Janez? Kaj se tako grdo držiš? Ah, neč, ne. Dej, dej. Ma sej grem, no.
Z Bogom, Angelca! Lega fanta, kaj si ti tu, ne? Ja, ja. Bogdej. Dobar dan, Bogdej. Marija! Kaj, Jože? Dobar dan. Dobar dan. No, Marija, vendar smo ga pričakala. Zdaj bomo bom jaz pokazal tuniti našo kmetijo, ki imamo polno zadela. Čaki, Jože, ma ne zdaj tega fanta takoj preplašiti. Fant je vajen trdega dela. Pejmo se rajš vse za mizo, samo rajš kaj okrepčali, sem dela lih štrukljati juhat. Tečem jaz, da ne stipi, pa pridite za mano, bom poslejhla na mizi. Oj, štrukli bodo. Hamo tu ne za mizo, bomo nekaj pojeli. Tone, pridles pri tih mizi, bomo tle nekaj pojeli, ma bomo zmeri pri tej mizi. Ne bomo neč delali nobenih razlik. Sjedi. Prav, no. Tone. Kot hodi ta naša Angela? Da ne se kostam za pet, ma ne veš dolgo cajta. Ah, Marija, se znaš. Kaj prije taka lepa pupa, fantom pa je zadržijam cejt. Ma, naš pa tudi ne. Jaz ti bom nekaj povedal, da naša Angelca je tako pridna pupa. Za vsako delo je. Ma, fant je z vasi špiha za njo. Znaš, ne. Bi rad, kakšen... Ma, sej baš vrej vidim, baš srznu, poj. Sem vam prinesla štrukle, pojita, dokor so še gvarki. Prav, Marija, pridna. Bentone bomo tu zagrizala in moramo čim prej jeti, da ima polno dela in za narediti, ti moram pokazati in povedati, ki Marija seba šta pojde vidi, ne, ja, prav. No, prav, no, sej, zato sem prišel, no. No, pa božijo, ne. Buhljene? Buhljene. O, ma sem se jaz najel. Dobre, dolgo cajta ne sem jel štruklju. Ma so meni dobri. Vidi, ki Joža plete košare. In kako dobro ma gre. Daj, če bi jaz tu znal. A, bom prav. Ja, tako če jaz. Vidi ga, kako mi ti gre pa dobro. Samo moraš stiskati, znaš, če ne bo ljuknje. Ma sem to uprovat, kaj tako dolj? Ja, tako fajn stisni dolj, tako, ja. Ti gre dobro, ti gre. Ja. Ama vzjeme bijeko. Moraš tu zbijeko malo. Aha. Če ne, malo je popravi, ne, se veš, malo porovno i tako. Thank you.
Mati! Mati! Zakaj je prišel zdaj ta fant? Ah, Angela, sej vidiš, da tvoj oče ne zmore več vsega sam. Je res, da je korajžen in hvala Bogu mi tudi zdravje še dobro služi. Ma, je prišel tista leta, ki ne več tako živet, ko je bil. Pa smo dolgo cajta študirala, ma smo se v njih tako odločila. Pa kaj ga ne rabijo, njegovi oče in mati, za jim doma pomagati? Veš, Angela, mi imamo samo tebe, ma prvnih ne tako veš. Tam je uje samo trup. Si moraš misliti, koliko je tu lačnih ust. Ajoj, ma palih je pa kar 10 prebajti. Ej, ja. Zato so poslali tu ene ta šlužit. No vidiš, in nam pa prav pride še na moška roka pri hiši več. Ki jaz, pa tvoj mi očeti, nisem mogla da cina. Angela, dej še eno žlico na mizo. Zdaj smo štiri prbajti. Mati, kako štiri? Štiri, štiri. Zdaj je tudi to ne naš in bo tudi on jel se z nami. Pa kaj bo zmeraj jel tle z nami za mizo? Zmeraj, zmeraj. Oče je rekel, da pri naši bajti ne bomo delali razlik. Zato ne škar hoditi je na odr in zakriči ne prije to ne na večerjo. Prav, mati, ko reči ste? Večerja je na mizi, kar obleče se nazaj. Raja, vele, vele. Angela? Angela, si ti? Ma pa res lušna. Zaspo sem. Angelica, ne zamiri. Čakaj. Čakaj, tam pobro. Tak, tam pobro. Domahu, pobro, krempir. Ne, ne, neč kar hodi, viš, da krave tulje v štali. Ben, provala, se bo sama pobrala. Bom vre sama pobrala. Ne zamiri. Mm.
sem se mogel zaleti če v njom. Kaj sem jaz gledal? Ajojojoj. Angela, boš pojela lupila krompir? Pejdi jaz skat metlo, da boš pomela tle po tlej. Ja, mati. Angela, kaj ne v tvoj nekrava past? Angela, kaj ne v tvoj nekrava past? Ja, smo se srečali na prijači. Je v rešal. Pometaš. Pogledaš vse za sabo smeti. Pejdi jaz, kad je v šaloško vacero, bo jaz pomenala do kraja, ki ti si več prav zgedljena. Ja, mati. Zdaj pa pejdi po krompir, da ga olupiš, da mu deli stjuhat za južno. Prav, mati. Ne, ne, tle, neč kar pred bajto hodi, ki zdaj smo jo vse pomele in očistile, da ne bo spet vse v sranu. Thank you.
O, Angela, kako si? Je vse v redu? Vse, ko mora biti. Kaj, boš vse naredil danes? Ja, ja, moram, no, ma, sej ne je bilo dosti, videl sem pa ravno hitro. Čuj, sem stašna držina, da znam, kaj pomeni delati. Nas je puno porbajti, veš, in je treba delati, no. Poslušaj, kar se je prej zgodilo, no, da ne boš mislena, te ne sem videl, no, ki, poslušaj, smo se zaletela, ma naroden, res ne sem, no, ki, no, čuj. Nah, nič ne narobe, veš, sej sem tudi jaz gledala v fjerto, pa te ne sem videla. Bem, prav, sam da se ne sem nič udarila. Ne, ne, kaj boš mali končal? Ja, vidi, no, sem že porovno, sam se zujem še in... No, kar pridi, ki je južna. Pridem. Angelca, stav se, bomo prej zmalili, pa ne bomo jeli, a oče naš. Čuje taj Sina in Svetega Duha, amen. Oče naš, ki si v nebesih posvečeno, bodi Tvoje ime. Pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kako v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes na sedanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor mi odpuščamo svojim dolžnikom in odpelji nas v kušnjavo, da rešiš nas hudega. Amen. Amen. Čije je ta in Sina in Svetega Duha. Amen. Bog živni. No, Marija, v nedeljo, ko bomo šla v maše, bomo hitela domov, pripravila mizo, ki bo prišli kovačevi. In smo zmenili, kako in kaj. Te mladi bodo šli plesati, mi bomo sjeli še čepe za mizo in smo zmenili, kadaj bo veselje. Ja, je res, meni, da najbolje, da se usedamo to nedeljo in se zmenimo, ki smo sami in v miri. Je več dosti boljše zdaj, ki je šla na moška roka več pribajti. Pa vojni so tle blizak in v vasi. In si bomo lahko polno pomagali. Tudi kovačevi računajo, da bomo sami in da rešimo čim prej. Kine Angelca? Ja, oče, imate prav. No, če misliš na tisto, kako boš jutri plesala, s kakšnem fantom z vasi, je vredja. Je res Angelca. No, znaš kaj, ono lepo krilce v oblejci, in te bo kakšen fant. Pošel pa še zaplesati. Ja, oče. Ono lepo oblekco bom oblekla, imate prav. Pa kako je bilo, kadar ste šli plesati v prvega? Tako je bilo. Včasih smo zvečer videli, se smo zmenili in potlje v nedeljah smo šli k maši. In potem so fanti čakali pri placi in smo šli vsaka se svojim fantom plesati prvega, po tri plesi so bile. Dakle so tri plese odgovorili, smo bile zmerno s tistim fantom in plesali. No, tako da je tisti popinano tako, potem zvečer je pa drugi ples. Smo pa zvečer bili zmenjeni, da smo lahko plesali. Imam toliko cajta, no, da puno tipa bilo zadosti. Po maši v prvega moški so bili pri placi, mi smo prišli od maše in smo vsaka se svojim fantom šli v prvega. Smo bili vrat tako zmenjeni, da smo vsaka se svojim parom šli tu plesati, tri plese odplesati. Te, ki smo imeli, ki smo bili pupe in fant, ki če ne si bilo zvesta, se s fantom ne bilo prvega. Pa pupa je lahko zavrnila fanta, če jo prašil za plesati? Ja, je zavrnila samo, če bi zvesti fanta, se rada imela, ne smela, ker bi pa fant potlja stroh.
se ne smjelo nič prebirati. Aha. Se je moglo stisniti, se je bilo zmenjeno, stisnjeno bilo treba iti pjesati. Aha. Sigurno. In potle, če se je dopalo, ne se moglo biti z njim. So starši tudi določili? Tudi starši so bolj zmerno skrbeli in vsaka punca mogla imeti bolj kakšnega fanta, da je bil hmečki. Da smo šli na kmetijo, da smo kmetijo delali. Takrat ne je bil šlužb. No in tako, in fanti so bili tudi zvesti delovci. In so radi delali zemlje, ni z njimi. No, in se smo imeli zmerno radi. Dolga pridgva. Ja, danes je bil kar duh, ne bo ni da kraja. Ja. Se je vole videlo, da je to vse pa vedeti. Danes je bilo toliko ljudi prmaši, skoraj cela fara. Ja, tu pa zato, ki je danes hod v vasi. In do večer so vodci že duali na plati. Ma, nič nečet. Ma, homo duali, da bomo videli ta mlade, kako so se navadili kaj plesati in ta mladi fanti, ki bodo prvi bod plesali s pupami in tudi pupe, kako bodo štamane, kašna krila bodo imele in skun se so zbrale za plesati. Tisto moramo videti. Ali homo hitro, da ne zanedimo prvega. Tako. Bude, Angelca. Madone so se pa prav nekam lepo štimala. Pa tole krilca se oblekla. Ma čuj, kaj bi tela ti z mano enkrat zaplesati? Ma, se bi šla, veš, ma, me nekam tako koleno boli. Se znaš, da rada plešem in bi šla plesati. Ma, se bojim, da bo sam še slabše. Res me boli koleno, no. Zakaj si me prišel vprašati lih ti? Pa prav danes. Zdaj pa res ne morem iti se z nobenim drugim plesati. Bom že drugo zbral. Prav. Gremo ena potovčeno.
Plesala danes, pa si komi čakala, da se bo zavrtela. Ja, nisem, ne. Najprej nisem tela, pol nisem mogla. Kako nisi tela, če pa si komi čakala plesat? Ja, Angela, zakaj ste vsaj čira stala sam pri ograji? Čuj, me je prišel vprašat kovačev Janez in jaz nečem plesat se z njim. In kaj, poli sem tam stala, ne? Janez, od Kovačevih te prši vprašati. In ti ne si šla plesat z njen? Ne. Ja, in kaj si mi rekla? Sem rekla, da me boli koleno in da ne morem plesat. In pa ali veš kako je? Če bi me prši drugi vprašati za plesat, bi dobila klofuto. Ja, to pa meni da res ne bilo dobro. Sam, kje si pa ta zmotjen izgovor dobila? Na kaj, kaj, kaj? Da ne moreš plesat, skačeš pa ko vevrca. Veš kaj, ne po tebi, ki plešeš se z Janko tam. Ti zmeri plešeš se z njim. Ja. Na, zdaj smo pa pijačene. Vse pupe so čule, kaj smo se menile, jutri pa bo cela vas govorila o tega. Malo kasna si, Angela. Kaj smo se zmenile? Da priješ domov pred njočjo? Aj, mati, ne jeste se, no, sej... So tudi Marija in Tereza lih zdaj pasali mimo bajte, kaj jih niste videli, smo šli vsi naenkrat. Sem. Sej sem povedala, da si cel dan stala pri ograji, da ne si nič plesala. Kaj te ne prišel nobeden jazkat za plesat? Ma ja, me je. Ma, me je tako boli koleno. Čujte, jaz sem zmartrana, jaz bi šla spat. Pa se oči je ta Angela. Veš kako bo jezen? Če s kaj narobe naredila? Lahko noč. Gelca, Gelca, pa vedi, kaj bo včera. Je sosedova Ivanka prišla in znaš, kaj povedala? Da si Janeza zavrnila, ki te je prišel vprašati za plesat. Pa sega nisem grdo zavrnila. Koleno me je bolelo. Koleno me boli. Na kaj koleno, kaj koleno?
Ka nisi mogla druge besede najti ku kalenu? Kaj vas tako skrbi? Kaj bodo rekli njegovi oče in mati? Je, kaj, kaj? Se smo te telo z materjo povedi par južnjem, a nisi pošušala. Janis ne krtu, on fun tralala. Janis bolj nazad. Pa kako to misli ste? Nazad? Ja, kako, kako, Angela? Se je vendar si v onih letih zavrženič. S toj materjo znamo, kako je v teh krajih živeti. Kako so reviži trpeli, garali, delali in glada in mraza in nič niso imeli in je bila velika mežerja. Angela, z materje sma ti zrihtala. Janeza, tam te ne bo nič manjkalo. Je z bogate družine. Ma oče, a men se Janez ne dopade. Na kako ti se Janez ne dopade? Se mi nisi nekaj prilike dala? Ne, jaz se ne bom poročila z njim. Naška Angelca, naška Angelca, boš ga ne boš dobila. Ne! Jama se boš, ki je vse zmenjeno. Angelca, kaj se je zgodilo? So mi zbrali moža. So mi zbrali Janeza za moža. Pa ga sploh ne mara. Pa kaj, kar tako so ti oče in mati zbrali Janeza? Kar tako, ja. Nečko ne so vprašali. Joče, Angelčica. Se jaz ne smem nič reči, no, ma sem okej pomenil s tvojimi. Angelca, bo ben tako, da bo prav. Se gre jaz preobleč, da ne bom cel dan v temi. Kaj bi me ti počakal tle? Ma ja, ja, te bom. Ma te bom počakal prkali, prav? Kaj prkali me boš počakal? Ja, ja. No pa teče, jaz se hitro preobleč. Ale, teče, teče, jaz skali.
Dobro jutro. O, dobro jutro. Vidim, da imaš mazano srajco. Dej, ti jo bomo prala, ki grem lih po tukaj. Ja, sem lih gledal, ja, da ne je več čista. Tudi če hodim sam tle okoli hiše, no? Čakaj, sem slepo. No, dej. Angela, pridi nes, ti imaš še nekaj nerobe dati zaprati. Slušaj, pa pridi zvečer še cajt k meni, se ima še kaj pomeni. Bom. Ja, pa ne te rad z drugim plesat, se je bala, da bo dobila klofuto. Tako je to, vidiš? Oj, ma kaj to? Ma isti dan pa so se njihov izkovačov imeli, da se bo sta ta dva mlada vzira. Ma mora pa tako da plesi. Ma dej, no dej. Boh vedi, če so se kaj zmeli in če bo kaj iz tega. Ja, če bo kaj ali ne bo kaj, bo moglo biti, kaj pri meni pri tebi je bilo kaj drugače. Če so se zmeni zaprav, je kvant. Znaš kaj, sej kvant v Angeli tem prkovačevih ne bo slabega. Bolje bo po škrafi, ki je šla še na slabšo kudra prej. Ma čuj, to, kar ti rekel, vse res. Samo, odkaj zaradi ti slab, kot skuje, ne? Tom pr Angeli je še vše morbi delam. Tudi da hodijo okoli skrtnja, sem tudi jaz čula. Na san, da se ne je ona zagledala onega hlapca. Ma dej, no dej, tu pa ne bo lih dobro. Zakaj ne bo dobro? Pa kaj se to? Pa če se je v hlapca zaljubila, pa se bo z njim oženila, kaj? Shhh!
Angelica. O, tvorne. Pa sle prišla. Prisedi, prisedi. Sam. Veš, danes pa sem rada oprala to srajco. A. Mi je bilo kar lepo. Aha. Poslušaj, tvorne. Kaj ti je bilo težko, je to doma? Ma ja, je bilo. Vse znaš, kako je, če moraš jeti v drugo vas, pa ne znaš, kako bo in kakšni ljudje te bojo sprijeli. Pa tudi svojih bratcev in sestric ne vidim in mi manjkajo, no. Sam tle prva pa mi je res tako lepo, ki ste dobri ljudje in tudi lačen nisem, ki znaš prnesti nas je 10 pršiši. Kakšen direndaj je to, kar bajte? Ja, je direndaj. Znaš, če je puno ljudi, je tudi veselje. In znaš, Angelica, tudi jaz bi rad jemo puno otrok. Joj, če bi jaz bogat, pa bi jemo polno šoldo. Pa bi lahko tebe vzel za ženo. Aj, tvoja ne. Angela, pa sluši. Vzela boš Janeza in ne prehavarit. Ne, oče. Kar sem rekel, sem rekel. Bodo prišli k vačevi in se bomo zmedla, da se boste vzela. Pa, jaz Janeza ne maram. Jaz ga nečem. Angelica, pošljušaj očeta. Vse ti neče net slabega. Janez je z bogate držine, da boš vrej imela rada. Ne, jaz nemam njega rada. Jaz imam rada. Angela, prid nazaj. Marija, kaj je toliko crtaš, vidiš kakšne zvanja. A zdaj sem pa jaz vsega kriva? Pohled se, kako vzjaš! Dobro, pa ben pa šlah pameti. Hvala pa dej.
tako pravi, ki bah mali kovačevi tle. Gelca, ne bodi žalostna. Mene moram uzeti, Janeza, če ima po tebe rada. Gelca, slušaj, uvače ti neče nad slabeha. Janez je dober fund. Janeza, ne tako, kar zgleda. Angelica, bo ben tako, da bo prav. Angela! Angela! Čuj, Angela, te kličejo mati. Pridi, so več kovačovi tle. Hodi, hodi. Pa pridi mi pol pod noč povedati, kaj ste se zmenili. Pa poslušaj, te bom čakal prav tle, pri temi drevi. Pa tudi jaz te imam rek. Tec. Angela, kam greš? Tamo je noč. Ma, sem tela. Kaj si tela? Tle za mizo se usjedi in ne pregovari in bo tiho. Tisti večer, ko sta bila zmenjena. A pa se nista dobila? Tisti večer so bila zmenjena, on bi vratma punca ne smela. I ne so branili, da bi šla ona vam, da bi šla lahko se z njim kaj pogovoriti. So bili strogi starši in ne smela. Polje so ga vzeli, so bili mladi fanti, so ga vzeli vojsko, no in polje se niso pa več ona dva videla. Draga Angela, pasalo je v eno leto, odkar se nismo videla. Nobenega tvojega pisma nisem dobil. Jaz pa te imam še zmeraj pred očmi. Še zmeraj čutim tvoj objem. Ne morem te pozabiti. Miro!
prosto to ne. Vezo kaj sem prišel. Zadovoljen sem s tvojim delom. Prizen si. Ubogaš. Od tega trenutka naprej si poročnik. Mirno! Veš, kaj to zate pomeni? To zate pomeni, da boš še 5 let služil vojsko skupaj z mano. Dobra plača. Zvest moraš biti meni in domovini. Jasno? Jasno. Jasno! Jasno! Prosto. In poalja se vrne k tebi. Upam, da si dobila tudi vsa druga moja pisma, ki sem ti jih poslal. Ko sem le najdu kaj malha cajta, sem ti napisal pismo, ki te ima še zmeraj puno, puno red. Tvoj Tone. Angela! Angela! A zdaj si po moja! Angelca! Angelca! Ma stupi v poslje, no! Sledci te štrace, no! Sledci te štrace, no! Pati me! Pati me! Angelca! Angelca! Žena, da zmeri.
Kaj fanti, kaj greste? Ali hote les pravat moj šnopec? Sem glih zdaj ha koncu čuhat. Ma... Lahko bi šli pravat, lahko. Kaj ćemo jet? Ej, veš, ja mo šli, ma jaz bomo pravat. Ma mi že dober. Ajde, da vidimo, kaj je čuhat. Dobre ga skjuhat, veš. Ali hote nutr, bomo pravali. No, ma, glih prav, da smo prišli, no. Šta vidu, Janez? To je vedamo, ki spime. Hvala. Da provamo odgovore. Kaj je skupo? Aj pa moja tjaklo, vidi, napašan svoj tjema. Slivc. A de, ala de, pohete. Pa trpno. Vidi, jaz. Prav žen. No, ma. Pa vrste, kusa kose. Ej, Janez. Barva je pa ta plava. Je bistro, je. Pudiši. Ja, ja. Aj, na zdravje. Zdravje. Aj, na zdravje. Aj. No, je dober? Pojmo, veš, da je dober. Dobro, kako je šanga? Na. Naša mati pravi, da tu strup ima zdravim, kaj, ne boš več? Ne. Smo se namenili, da gremo pleč, kaj na sam puf. Tu je, gremo. Tu je zdravilo. Obre, ne meni šanga, ale. Zjetro, ne znam kaj mi je se vsa 30, ko spije, no, ha, je volja dobro. Ne boš več, veš, ali? Kaj mene, dej? Jones, jaz sem vam neč brano, da. Ne, neč kupi. Vante, idemo tu spet, pa gremo tjako prej izbo. A, na zdravje. Ajde. Bez te šanga? Ma ne, ne, bomo mogli jet. Jones, ma kje da si jedem, ja, nalo, pa ne trebali se sob dan. Ej, no, pa kaj, šanga lahko? Kje da si bil ženen danes, pa, lej. A boš spi tisti, ko si bil včeraj? Homo, homo, ali. Homo, homo. Že ne bom. Ste več? A kaj si samo anga spije? Čuj pa šloši, mi grijemo. Če nečeš je z nami, pej spiš anga. Ne bom pašo za vami. Ma poledi, kaj imaš pa nam kar tam skrit? Homo, ali. A, tak tu? Ja, tu, ja. Ej, tu je za popoti, veš pa, kot ne gre prav pa spiješ pa vse lože. Tu moraš jemeti sabo za pomoč. Tu moraš jemeti, ja. Homo, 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 Naša anga, no. Ma res je dobro, veš. Ma to boljše letos. Bom še pršel, veš. Prijede, kadar ćeš. A je 150 litrov, da božiče bo daralo. Dej, Janez, dej, kaj mi je te bomo čakali? Ma ja se bom pršel, no. Naša anga, no. Ti ne pošljuši jih. Zdaj se bom sad popil? Ja, to je, to je za spet. Ma seveda, ma poleku. Le. Je dobro. No, je pa res dober. Fincen, no, ne dober. Ma dej šanga, no, kaj tu špadaš? Ma neč kupili. Tudi jaz bom. Ano, na zdravje. Na zdravje. Ja, ja, ne, ti. Kje zdaj? Kje? Kje? Kje ba jaz boš videl zdaj? Oj. Zdaj pa jo vzemi, če je lahko. Aj, še bo. Šambar se boš mogo prniti, kaj da prhni se šambar. Zdaj ti, ali. Skoraj bi. Tako, bo zdaj bomo šambar, lep. Bole, ja, se vidu, se vidu, se vidu. Hvala, jaz pa. Hvala, hvala šambar. Dva, ne, pa našo. Kam tudi jaz? Aj, to je vam prekletno. Oba, spršo! A, sve, kaj sem tudi jaz na vrsti? Ne, še ti na vrsti. Nesam. Ne. A, no, pa, pa moram sam vas. Rej, zdi, jel, rej. Ara. Rej, smir ti. Či, Janez? A, kako je zdaj, ko sporoče nekaj, ki ima ženo? A, meni je lepo. Nikdar boljša. Aha. Jaz povem. Kaj si jaz zdaj? Ne, si ti še ne vrsti, počaki. A, dej ti, dej si ti zdaj ne vrsti. A, da, dej. Ma, au. Ti bomo že povedali, kaj drboješ. Počakaj malo. A, da, zdaj, dej, vrši, a, da. Tam pa jedno, dej. Zdaj, dej. Aj, skoraj ne znam. Kaj zdaj si jaz? Zem ga. A, bo jaz sam, kad zakresel.
Vidimo! Dobro si ti to, dobro! Dej, zobi ga. Te grebušek u meni. Čuj, pa šlo še Janez. Ma kaj je? Ne bi ti rajši ti nam fantom povedu, kako je bila ta prva noč, pa pa roke. Ma kaj je prva noč? Ej, kaj si delo s tvojo, no? Ma, jaz se ne spuneš. Kako se ne spuneš? Ma, ne vem, kako bi. Ma ne imamo bi dosti veselja tam pred ruhami. Ma kaj? Kaj govoriš? Ja. Kaj govoriš? Če se ma, ne spomniš nič? No. Ma čuj, ti se brigaj zase. Bele peste primjeri. Ajma, sigurno si jo malo lepo, če? No, pa hrbti, tako. Pa, peste vam, jaz raj še ga spil. Ja, boljše, kot da bi vrbo, ja. Lej, ti. Vrži, dej ti, še tu, ali. No. Ta ne je bila slaba. Ja, no. Tam gre zdaj, no, hvala. Kaj nam bojem zdaj jaz vrgu? Ja, ma moram jaz poabrat. Janez. Pa, kaj je zdaj? Janez. O, Angela. Pedi gremo. Ma kam gremo? Pedi gremo k naši prijatelja. Ne, ne. Pe... Ej, si moja, lahko delam krčim. Ne, čuj, hodi, gremo, no. Ma kam gremo? Ma kako se obnašaš? Ma kako se obnašaš? Les, hodi, sve si moja. Ne, hodi, si gremo. Noma, vondi. Noma, Janez. Janez, tu. Ma kaj je? Ma pogledi, kaj si naredilo. Ma se, kaj? Kaj si jo jaz vrgu? Ja, ma tu ne prav, znaš. Tu ne ma se nadela, tako si živ. Sve še to flaško namjeri, no. Šal ga spil. Ja, ma pesti. Se strela. No, zdaj si pej naredil svoj. On pa krči, skuži. Janez tu, Janez unu, zdaj pa tle tako zganja. Ma, peste me primirjeno. Ma kaj? Ma kaj boš ti mene govorila, kam jaz grem? Tam hodih materi jokat. Jaz mu še komor bo jestil. Marija, ma ka si čula, kaj se hodi na fronti? Ma sem čula, sem, da je zadnji mesec bil prav hudo, da jih je polno palo. Ma so vse glize vzeli ta hudičev hrib. Ma je hudo, res hudo bilo, ko je rekla Ivka Žnidarjeva, da je vaš hlapec stune polno fronti. Ma kaj res? Ma kaj sigurna, da je bil prav van? Sigurna, kaj ne bom sigurna, ki mi je Ivka govorila, da je njen mož tlmačil, kako je bilo hudo. Ma kako hudo? Da so Italijani streljali na naše. In vaš hlapec je tekel do bunkerja njihova. Se je res, da se je skril, ma se ga obstreljali. In ta boh je rejo še bi dosti rani, je zdaj bil polno krvi. Jezus Marija. Potle se ga naši rešili in se ga odpeljali v en špatal. To se ga operirali in zašivali. In potle je ležal boh in trpel še par dan. Ma kaj, ki pole ga primla tista hrda bolezen tifus? Potle pa je revež umr. Aj, boh mi ne mire popivat. Zakaj, Lihtone? Zakaj? Slava, kaj ste videla Jožino v Angelu? Se misla, da je prišla danes pomagati obračati senu, pa jo spet linej. Ma, ne sem je videla res že en lep cajt. Ma, je ratala prav bušca. Ja, ma je res zaletela sama nesreča, odkar se je poročila s Tenkovačevim Janezom. Kdo bi si mislil, da bo on tak? Ma, jaz sem sumila več od celega začetka, da ne pravi za njo. Sej ga vidiš, kak je. Ma, kukšen cjepec. Sej prej bil vse lih malo boljši, ma zdaj se je pa tako spremljeno, pa ne vem zakaj. Ma, meni se pa prav zdi, kaj bi bilo tle krivo. Kaj? Angela se je meni res zagledala od tistega hlapca,
ki drugih ne tela pa niti več pogledat. In se poročila z Janezom, tukaj so se njihovi tako zmelni, no in pol je slupal vse sanše na vzdulj. Ja, ma res je boha. Še oče je umrl, mati je oblažala balana. Joj, boha reva, no. Ajde, bi vsaj kakšen otrok prinesel veseljih bajti. Ma nanki tega nej. Zdaj pa ne vem, ali ga ona nej tela, ali pa ji ga Janez nej tel dot, pa se rajši zapija. Pa da bi saj doma kaj pomagal, ki je mati tako revna, in mora skrbiti pa sama zdaj za obej kmetije. Aj, ma je boha, veš. Ma, do večji bo pa svetla še kakšna luč. Ja, ma, znaš, da se mi prav smili. Je bi prav priželela, da se jam bo to obrnil vse na boljše. Ja, nikdar se ne vej. Bogle, dobro dan. Bogle. O, vidi, vidi. Ma, kdo je ta postaven soldat? Au, aj, ne zamjeri. Aj, jaz bi ga tako izjela, če bi metel. Bogle. Bogle. Dej si bil ga? Pa še tam fantem dejte en dopijo, bom jaz plačem. Dobro. Ma pogledajte, kak čin je ma. Aj, ta ima soldu. Dejana, no, pahti se s to kito, da se obrnem za prav. Ne sem prav videla. Fantje, tremo ste en dopijo belga. Zakaj pa to? Je platil ta sodatle. Hvala. Hvala, hvala. Ma, zdaj, ko ga tako gledam, mi je tako nekam znan. Ma, veste, da se mi zdi, da sem ga že nekaj videla? Aj, Pope, ma tu je on. Du! Aj, ne morem verjeti, kar vidim. Du, Ana! Ana! Bom. Kam pa gre zdaj ta?
videla? Ma koga me sjedi? Toneta sem videla. Katerega Toneta? Toneta vašega hlapca. Pa ne, Ana. Sigurno ne bi on. On je pa v vojski. Sem jaz čula. Ma sigurno je bil on, no. To je on. Ne. Ne more biti on. Grem. O, Angelica. Tone. Angela! Angela! Tone, zdaj pa ti pa vedi, kako se je ta štorija končala s tem fantom. Katera štorija velja? Kako smo preživljali mlada leta, ki je bilo vse narodno. Ja, tako. Smo primili pa za vsako delo in smo delali, ker smo morali neprej. No. No, in smo delali in živali. In še bomo, da bomo živi.